Pozdravljeni! Po kvalifikacijah za veliko nagrado Savdske Arabije je prišel čas za naš zadnji brifing. Kot ste opazili, tokrat zadnji brifing nekoliko kasneje. Opozoril sem vas, da bom zaradi komentiranja zaseden. Druga sprint dirka Formule 2 se je zavlekla in seveda tudi prispevek je zato napravljen z nekolikšno zamudo, ampak to ni izgovor, da ne bi bil napravljen in da se ne bi potrudil po najboljših močeh kljub utrujenosti. Pojdimo k našem zadnjem briefingu, ki bo kot običajno sestavljen iz tistih treh delov, kjer si bomo v prvem ogledali same kvalifikacije, v drugem se bomo pogovarjali o samem ritmu, v tretjem bom pa skušal dati moj osebni pogled na možne strategije. Verjamem, vsakogar od vas zanima, kaj se je pravzaprav zgodilo v zadnjih minutah kvalifikacij s potencialnim najhitrejšim Maxom Verstappenom. Začeli bomo s tistimi razočaranji, ki smo jih videli na dnu razporeda. Tu moram omeniti Aston Martin. Res kdaj pa kdaj so bili na kvalifikacijah slabši od tistega, kar bi lahko pričakovali. Ampak, da sta bila oba Williamsa hitrejša, je znak, da so bili tu v bistvu nepripravljeni. Sicer nova proga, ampak nihče od nastopajočih ni imel podatkov, zato so imeli vsi enako izhodišče. In to nam nekako da vedeti, kako nepripravljena je ekipa iz Silverstona. Po drugi strani ne moremo mimo težav, ki jih je imel Carlos Sainz mlajši v samih kvalifikacijah, ko je malo manjkalo, da bi zadev ob zaščitno ograjo, pravzaprav podobno, kot se je zgodilo Charlesu Leclercu na drugem prostem treningu. Seveda, tisti dotik, ki smo ga videli, je na prvi pogled izgledal nežen, ampak njegov bolid je bil nevodljiv. In čisto razumem situacijo, ko se je znašel tam na 15. mestu. In mnogi ste se lahko začeli tudi spraševati, kaj se je zgodilo pri Valtteriju Bottasu. Namreč, prebrali smo lahko na uradnih poročilih, da je prišlo do menjave pogonskega sklopa. Tisti, ki je bil pripravljen za kvalifikacije in dirko, naj bi imel težave s puščanjem goriva. Zato so mu vgradili starejšo enoto, pa mu je začela delati težave sredi samih kvalifikacij. A verjetno pri menjavi vseh elementov je prišlo do nekega škrata v senzorjih, ki so njegov pogonski sklop zaustavili. In verjetno je bilo potrebno samo ponovno zagnati sistem in napaka, tako kot se je čudežno prikazala, je tudi izginila. Zato smo Valtterija kar naenkrat videli tam spredaj. Treba je tudi omeniti Fernanda Alonsa, ki tokrat na kvalifikacijah ni blestel. In to je dejstvo. Pri tistih ostalih smo videli približno podobo, ki so nekako kazali rezultati prostih treningov. Z neko zanimivostjo. Kolikor pogledamo zadnjo trojico v prvi deseterici, bomo opazili, da njihov čas v Q3 je malce višji od njihovega časa v Q2. A tu moramo biti natančni. Razen Landa Norrisa so vsi v Q2 uporabljali pnevmatike medium, v Q3 pa pnevmatike soft. In zanimivo je, kako so lahko vozniki z medium pnevmatiko bili malček hitrejši kot s pnevmatiko soft. Po nesreči na prostem treningu je Charles Leclerc imel enkratne kvalifikacije.
A treba je omeniti, da tudi drugi vozniki se niso pravzaprav odrezali tako, kot bi od njih lahko pričakovali. Pojdimo k tisti glavni tematiki, k borbi med tovarniško ekipo Mercedes ter Red Bullom. Videli smo lahko, da je imel Mercedes kot malce zategnjeno zavoro, kar naenkrat ni bil več tako hiter, kot smo morda pričakovali. In v zadnjem poskusu je bil Max Verstappen presneto hiter. Presneto hiter, ampak vsaj dvakrat tudi presneto blizu zaščitne ograje. No, mnogi pravijo, da v tretje gre rado. In tu je v tretje šlo v zid. Pač preveliko izzivanje sreče se je končalo tako, kot smo videli. Tu ne gre le za izgubljen najboljši štartni položaj. Max je zaščitno ograjo zadel z zadkom svojega Red Bulla. Treba je opomniti, da prav pred tretjim prostim treningom so mu namestili nov menjalnik. Ne vem sicer, ali je bilo kaj poškodovanega, ampak nikoli se ne ve. Spomnimo se Charlesa Leclerca v Monaku. In kljub vsemu na prvih dveh mestih oba Mercedesa. Lewis Hamilton pred Valtterijem Bottasom, ki je imel v začetnih fazah težave s pogonskim sklopom. Torej, kaj lahko iz tega sklepamo? Da Mercedes, kljub temu, da lahko ni bil nekako prignan do tiste skrajne meje, ima še zmeraj ogromno količino hitrosti. In sedaj smo videli malce kvalifikacije. Potrebno se je ustaviti pri samem ritmu. In če pogledamo napoved, kar se tiče samih kvalifikacij, vidimo, da je avtor grafa tu dokaj zadev razdalje. In zato tudi njegov izračun za sam ritem na dirki nekako ima neko osnovo. Tudi sam sem preračunal po moji metodologiji in morda se lahko pogovarjamo, da dobimo za desetinko ali manj drugačen rezultat, ampak razmerje sil je tisto, ki ga vidimo na samem razporedu. Mercedes je hitrejši na samem ritmu. In to pomeni, da pri Red Bullu bodo imeli ogromne težave. Namreč proga tu v Jeddi je pokazala tiste karakteristike, katerih smo se mnogi izmed nas bali. Namreč imamo samo eno točko, kjer se da z lahkoto prehitevati. To je vstop v kombinacijo prvega in drugega ovinka. Drugače smo videli kar nekaj pasti, a upam si trditi, da gre za progo, ki še zdaleč ni tisto, kar so nam obljubljali. Zato lahko pričakujemo dve zadevi, ki sta bistveni. Prvič, vstop varnostnih avtomobilov ali celo prekinitev dirke, kar zna vplivati na sam zaključek in končni razpored. In drugič, tisto, kar mi navdušenci verjetno najbolj sovražimo, formiranje tako imenovanih vlakcev, kjer bomo le stežka videli prava prehitevanja. Vsaka nesreča, vsak dotik, vsako srečanje z zaščitno ograjo bo izvalo najmanj virtualni varnostni avto, če ne oni pravi, ali celo rdečo zastavo. In to pomeni, da dirka bo vse prej kot navdušujoča. Vem, prihajam iz druge sprint dirke Formule 2, kjer sem v resnici videl 3 varnostne avtomobile in zaključek dirke pod takim režimom. Vse prej kot tisto, kar sem se tudi sam kot navdušenec motošporta želel. Ključnega pomena bo seveda strategija. Kot običajno vam priznam, da materialno nisem imel časa pogledati, ali je sploh Pirelli kaj objavil. In zato je prav, da najprej povem moje
3 variante. In kot smo videli na samem drugem delu kvalifikacij, bo potrebno začeti dirko na tisti srednji trdoti pnevmatik. In sam sem nekako predvidel, da nekje idealni trenutek za menjavo bo tam okrog 20. kroga. S poudarkom na dejstvu, da medium pnevmatika bo nekako dovolila večjo elastičnost, kolikor bo prišlo do kakega varnostnega avtomobila ali podobne prekinitve. To pnevmatika hard in seveda do konca. Po drugi strani, podobno igro se lahko gremo tudi s pnevmatiko soft, ki bo imela malce krajši prvi del in seveda tudi to okno uporabe te pnevmatike bistveno bolj ožjo. Seveda gre za drugačno alternativno rešitev, ki pa ne prinaša, po mojem mnenju, kakšne velike prednosti. Na tretjem mestu seveda strategija z 2 postankoma, ki nekako ni dovolj hitra, ampak je primer, naprimer, vaje ali možnosti, ki se lahko ponudi, kolikor ekipa pričakuje več prekinitev. Začeti na pnevmatiki soft, približno 15 krogov, nato pnevmatika medium za 20 krogov in ponovno pnevmatika soft za zaključek dirke na zadnjih 15 krogov. A gre, kot sem povedal, bolj za vajo kot za neko realno možnost, saj tak je moj pogled in seveda stinte bi lahko tu premikali po lastni volji. A kar se tiče tistega, kar se bo zgodilo na dirki, se bomo pogovarjali na samem komentarju, kjer bomo seveda primerjali napovedi Pirellija, moje osebne napovedi in tisto, kar se je zgodilo na progi. A do takrat mora preteči še kar nekaj ur. Zato je, kar se tiče tega zadnjega briefinga, to vse. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.